Lepo pozdravljeni. Današnji pustni torek je v Posavju zaznamoval regijski obisk vlade, ki je najprej opravila redno sejo, na kateri so med drugim obravnavali predlog sklepa o pripravi državnega prostorskega načrta za jedrsko elektrarno Krško 2 ter predlog sklepa sklenitve pisma o nameri izvedbe pilotnega projekta reševanja bivalne problematike romske skupnosti. Po seji pa so se tako premier kot tudi vsi ministri razkropili po Posavju. V Brežicah so tako predsednik vlade dr. Robert Golob v spremstvu zdravstvene ministrice Prevolnik Rupel in obrambnega ministra Sajovica obiskali splošno bolnišnico Brežice in napovedali skoraj 18-milijonsko investicijo. Danes je vlada potrdila sredstva za izgradnjo novega objekta v Brežicah in sem zelo zadovoljen, ko vidim, da so te naložbe ne samo potrebne, ampak da so te naložbe tudi odlično vodene. Zato bi se rad zahvalil vodstvu splošne bolnišnice Brežice, zato da vse investicije peljejo zares kot dober gospodar. Kar je ministrica za zdravje tudi potrdila. Od mojega prejšnjega obiska je viden že tudi napredek pri montaži drage medicinske opreme, se pravi magneta, CT-ja. Jaz sem vesela, da te investicije grejo dobro naprej v skladu s planom in tudi, da bojo kmalu predane namenu. Tudi seveda sem vesela za uvrstitev objekta F v NRP, v načrt razvojnih programov danes na vladi. In kaj novi prostori splošni bolnišnici Brežice, za katero se je v minulih desetletjih večkrat govorilo, da jo bodo zaprli, pomenijo? Ja, novi prostori bodo doprinesli bolnišnici povsem nov bivanjski standard bivanja, ki je nekako predviden v današnjih zdravstvenih smernicah. Gre za dvoposteljne sobe z lastnimi sanitarijami, kar pomeni prehod iz obstoječega stanja, kjer imamo večposteljne 4 do 8 posteljne sobe. Projekt pa je zaradi svoje teže in kompleksnosti kar obsežen. Da podpišeš tak dogovor NRP, kot je bil sprejet danes na vladi, je predhodno treba opraviti leto pa pol do 2 dela. Veselim se investicije, vrednost bo okrog 18 milijonov evrov, 35 do 40 postelj in pa seveda varnost je zagotovo tudi zdravje. Izgradnja naj bi se začela julija letošnjega leta, dela pa naj bi bila zaključena v avgustu 2028.